Pa Sonijo Lokar bi lahko posnel. Glej, gdje bo Sonijo Lokar, no? Dobar dan. Sve bomo tega rekla. Dobar dan. Miran, tu gledaj, čas. Denis, pa še gospod Lokar je več. Ja, Sonja. Ja, vi... Ja, vi, ona sam je Lokar. Mi zvaju. Hvala. Ja, ni mi. Miran, izvoli, kako ti dan. Kako je to obaj, da skupaj? Dobar dan. Dobar dan. Tole, Miran, tudi da lahko da, če imamo meč. No. Torej, leto dni po kongresu, na kongresu ste bili precej kritični. Lahko danes rečete, da je novo vodstvo, na čelu s predsednikom Lenom Židanom, upravičilo je zaupanje, ki mu je bilo dano na kongresu? To je težko odgovoriti v enem stavku. Jaz mislim, da so stvari, ki so jih zelo uspešno naredili v novem vodstvu, in stvari, ki bi bilo možno boljš narediti. Jaz mislim, da so pričakovanje v glavnem izpolnjene. Posebej glede na težavnost nalog, ki jih je to vodstvo, pa tudi koalicija sprejela. Mislim, da so mnoge od teh v fazi uresničevanja, to konec koncev kažejo tudi javnomnenjske ankete, in po mojem so članstvo in članice in člani zadovoljni za tem, kako se program stranke uresničuje. Kako pa gledate na samo vodenje vlade? Je Miro Cerar po vašem mnenju opravičil mesto šefa koalicije glede na vse afere, ki smo jim bili priča v zadnjem času, in pa na to, da je prevzel v bistvu breme in pokril svoje ministre? Breme je prevzel, in to veliko breme. Potrudil se je, da bi naloge izpolnil, v celoti zadovoljni s tem nismo. Dejan Židan opozarja, da predsednik vlade nima istih standardov za vse ministre, oziroma takrat, ko odloča od odgovornosti ministra. Se mu zdi, da bi moral Cerar narediti več reda, predvsem pri finančnem in pa šolski ministrici. Naš predsednik Dejan Židan ga je opozoril, da mora imeti iste standarde. Ni pa ocenjeval, ali so ali niso. Res pa je, da najbrž še gledamo dovolj natančno, isti standardi za vse niso bili uporabljeni. Mislim pa, da je želja vseh koalicijskih partnerjev, da vlada ostaja, da ostaja močna, enotna in da izpolnjuje naloge konec koncev tudi te, ki si jih je na zadnjih posvetih zadala. Še eno vprašanje bi imela na tisto prvo. V javnosti recimo od konca decembra se nenehno ugiba, da se v SD-ju išče nov predsednik. Omenjalo se je Kontiča, gospoda Kontiča, gospod Fajonovo. Menite, da bo šla SD na volitve z drugim predsednikom? Jaz o tem ne vem ničesar. In ta moment mislim, da je članstvo z predsednikom Dejanom Židanom zadovoljno. Nimam informacije, da bi se iskal nov predsednik. In po mojem bomo šli na kongres z sigurno s kandidaturo Dejana Židana. To pa ne pomeni, da ne bo še kakšna. Ker smo doslej vedno imeli odprte liste in več kandidatov, ki so se za predsedniško mesto zauzemali. Še vedno smo se nekaj. Kada gre stranki dobro, je vedno veliko kandidatov, da bi sedeli na tem stolu. Kada jih gre pa slabo, je pa gren bistveno manjši. In od tega bo odvisno, kaj se bo dogajalo v bodoče. Prej ste rekli, so jo ene zadeve bile dobro izpeljane, druge ne. Na katere točno mislite, da ne? No, recimo tisto, kar bi si jaz osebno in ženske, ki z mano skupaj delajo v ženskem forumu, želele, je na primer to, da bi se ZUJF odpravil v celoti. Ker ekonomski položaj se je bistveno izboljšal, varčevanje se pa nadaljuje tudi tam, kjer bi ga bilo treba prekiniti. Torej, gospod Potrč, vi ste omenili prej pozicijo stranke v koaliciji. Glede na to, kar ste povedali, se vam zdi, da je stranka preveč potrpežljiva. V bistvu opozarja, ni zadovoljna z delom koalicije, tako kot je, ampak ostaja. Veste kaj, jaz imam lahko tudi takšen občutek. Samo, če me vprašate, kaj sicer lahko naredim, ne vem povedati. Ker prav gotovo je boljše, da ta koalicija obstoja, kot da ne obstoja in da gremo predčasno na volitve. Pogledi
na reševanje problemov so v koalicijskih strankah različni in jaz tudi nisem zadovoljen s tem, da se mnoge obljube, ki so bile dane glede reform, socialne, delovnopravne, pokojninske in podobno, uresničujejo zelo počasi ali pa sploh ne. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Evo, zdaj tukaj vodja poslanske. Ampak, a se lahko zdi, ker se malo mudi? Ja. Današnji dan, pa ja. Dve vprašanji, pa pol ti pa idem tisto, kar je nedeljski. Ja. Okay. Sam pedi, bolj sem pedi, zato da imaš SD tudi. Zelo lahko date stran, da je Torej, gospod Han, ali bo stranka danes kritično govorila o položaju koalicije in ali stranka išče tudi novega predsednika za stranko? Najprej drugo, za stranko absolutno ne. Jaz mislim, da je po kongresu gospod Židan konsolidiral stranko. To se ne nazadnje vidi tudi na anketah, čeprav na anketah pravijo, da ni treba veliko dati. Vendar tisti, ki se s politiko ukvarjamo, vemo, da v koaliciji zmeram težko. Tako da jaz mislim, da danes bomo gledali kritično, kaj smo naredili slabega, kaj smo tudi dobrega naredili in predvsem se pripravili za vsebine, ki jih imamo, za naprej. Rekli ste za stranko, zagotovo ne, novega predsednika bi ga morali za vlado? Tega sicer vprašanja ne razumem, ampak socialni demokrati imamo predsednika Dejana Židana, imamo dva podpredsednika oziroma podpredsednico in predsednika, odličen tim. In jaz mislim, da stranka to ne potrebuje. Potrebuje pa še kakšno vsebino oziroma kakšen odgovor na vprašanja, ki nas vsak dan terajo. Mislila sem na pozicijo stranke v koaliciji, ne? In nezadovoljstvo, zadovoljstvo. Ob vseh aferah, ki so se zgodile koaliciji vlade, predsedniku vlade, ki je prevzel nase breme ščitenja dveh ministrov, se vam zdi, da lahko ta vlada normalno še naprej dela oziroma je tako močna, kot je bila v začetku? No, tako močna seveda ne more biti, ker ti začetno nadušenje pri vsaki vladi, bom rekel, pojenja. Tako da vendar je predsednik vlade prevzel svoj del odgovornosti. Volivci pa, kadarkoli že bodo volitve, bodo povedali svoje o vseh nas strankah. Jaz mislim, da v socialnih demokratih bodo povedali bistveno bolje, kot so povedali pred letom pa pol. Ampak, ko govorite o politični odgovornosti predsednika vlade, mislite recimo na politično. Se pravi, če bo gospodu Mramorju dokazano, recimo, da je nezakonito ali pa KPK, kaj to še menite? Kdaj bo najsprejel to odgovornost? Jaz mislim, da je tisto, kar je naredil, je že naredil. Jaz mislim, da sprememb ne bo. Jaz bi še vprašanje v javnosti. Od konca decembra se govori o tem, da naj bi socialne demokrate prevzel gospod Kontič pa gospa Fajonova. Danes je na Požar reportu se ta zgodba še enkrat obrnila. Torej, vi ostajate z isto vodstveno ekipo socialni demokrati in to je to. Absolutno, tudi zaradi tega, ker mi imamo po statutu kongres 6 mesecev po vsakih državno-zborskih volitvah. Nobene ideje ni, da bi prišlo do kakšnega izrednega kongresa in še več, jaz mislim, da imamo predsednika, ki je politično, operativno in drugače dozorel in imamo dobrega voditelja, ki ni samo voditelj lahko socialnim demokratom, ampak je lahko tudi kaj več. Hvala. Hvala. To se pa dobro odgovor. Kako se mi mudi, ker moramo začeti. Pa ti unga, ki si ga imel. Tega, ki si ga prej prvega postavil, lahko tudi zdaj, ki pa vse zdrugoš. Škoda, ki ga nisem slišal, še ne bi vedel. Si že ne bi bilo. Bi že, ja, zapel. Dobro, še završ vprašanje. Ali bo stranka SD po vašem mnenju danes iskala tudi predsednika, novega predsednika za svojo stranko in pa kako se vam zdi položaj stranke socialnih demokratov v koaliciji glede na vse afere in pa na položaj oslobljenega premijera? Po moji oceni stranka socialnih demokratov ostaja med kredibilnejšimi oziroma najbolj kredibilna stranka znotraj koalicije. Socialna demokracija v Sloveniji se ponovno krepi. Imamo predsednika, ki je najbolj priljubljen predstavnik vlade, podpredsednik vlade, imamo obe ministri, ki kotirate zelo, zelo visoko, ministrici se opravičujem, ki kotirate zelo visoko. Jaz mislim, da moramo samo po postavljeni poti nadaljevati in se bomo v prihodnje v socialdemokratskem duhu lahko še lažje znašli, ne samo kot stranka, ampak tudi kot družba. Položaj v koaliciji in pa oslobljen predsednik vlade, ki je prevzel nase kar precej težko breme afer. Gotovo in mi bomo skrbeli vsaj v našem delu
da bo teh čim manj in da bomo čim konkretnejši in čim učinkovitejši in da bomo mi mu pomagali za to, da bo ponovno zaplul tudi on v prave vode. Lahko je samo še zakonopra, da zakon, oziroma ta zakon je zdaj v proceduri. Delovna komisija sprejema vaše predloge. Kako komentirate dogajanje do zdaj? Razprava je javna in je odprta, dobrodošla. Mi pozdravljamo vsem angažma, bom rekel, posameznih družbenih in družbenih organizacij. Zagotovo odpira nek nov vidik in nov pogled na to, bom rekel, vprašanje. Bo pa potrebno še veliko usklajevanja, če bomo želeli, da bomo našli konsenz znotraj koalicije in znotraj politike same. Hvala. Evo, še glavni tajnik. Dobar dan. Zdajmo biti prezni. Vsaki prej dobi isto vprašanje. Ok, se pravi, današnji dan pa tisti svoj. Ne, se on vse združil, tako da on je car. Car. Torej, gospod Levanič, bo danes stranka socialnih demokratov iskala tudi novega predsednika stranke in pa kakšen je položaj stranke v koaliciji, ki jo zdaj vodi močno oslabljen premier zaradi vseh afer, ki jih je vzel nase? Klauzura stranke je namenjena predvsem tem, da stranka doreče par zadev prioritet v letu 2016, nikakor ne o tem, kdo bo novi predsednik stranke. Imamo predsednika stranke, ki je tudi zelo uspešen pri svojem delu in načrti z celotno ekipo so ambiciozni. Kar se tiče vloge socialnih demokratov je dejstvo, da se stranka krepi. To pa še ne pomeni, da mora zgubiti svojo orientacijo. Dejstvo je, da bomo skušali skozi svoje projekte delati učinkovito in pokazati v bistvu, da so rezultati tisti, ki so pomembni. Položaj premijeja, ki je močno oslabljen, prevzemamo odgovornosti za finančnega ministra in šolsko ministrico Nase, lahko še učinkovito vodi vlado. Dejstvo je, da je načeta kredibilnost v določenih točkah. Premijer se je odločil, da bo odgovornost prevzel nase. S tem bo pač treba delati in živeti v prihodnje. Kako uspešen bo, pa bomo seveda videli. Načeta kredibilnost vlade kot celota, ste mislili ali premijer deli? Vsakič, ko pride do takšnih zgodb v javnost, ko nekdo zgubi kredibilnost osebno ali vlada kot celota, ne, je potrebno pač premisliti stvari, kako lahko ključne reforme ali pa projekte izpeljemo do konca. Socialni demokrati bomo poskrbeli za to, da bomo stabilizirali politični prostor, koliko se le da, skušali predstaviti prioritete v 2016, upali, da nam bodo pri tem sledili tudi koalicijski partneri in seveda skušali zdržati ta mandat do konca. Jaz bi samo še to, gospa Lokareva in gospod Potrč sta nekako ocenila, da je novo vodstvo se je da leto dni po kongresu upravičilo nekako zaupanje, ki ga je dobilo, kako vi vidite to prehojeno leto, ki so bile največje ovire, ki se največ zatikalo? Stranka je imela kar nekaj težav na začetku, seveda od leta 2008 smo bili v različnih vladah, prevzemali odgovornost za vodenje države, seveda delali tudi nekatere napake. Predvsem pa se mi zdi preteklo leto pomembno zaradi prebojanja stranke na določenih projektih, povečanje števila članov, kar se vidi vsak dan. Ključno za nas pa je, da predvsem nastajajo nove vsebine, ki gredo v smeri, da resnično peljemo projekte do konca, se pravi, da jih dejansko tudi uresničimo, da povečamo svojo odločnost in da se pokažemo kot tisti branik neke socialne države, javnega dobrega in da ljudje ponovno v nas vidijo eno možno alternativo. Še vidite Združeno levico kot nekako grožnja oziroma vas je Združena levica prebudila? Mi vidimo Združeno levico kot partnerja na levi, kjer lahko skupaj speljemo skozi kakšne dobre projekte, ki jih mogoče z drugimi strankami ne bi mogli. Je pa naš fokus seveda največja vloga v masi tistih volivcev, ki nekako se spogledujejo za levo sredino. Vemo, da smo to že uspeli narediti leta 2008, iz tega smo se marsikaj naučili in fokus stranke gre v to smer, da zajame čim večji procent ljudi, ki bi lahko zaupal spet stranki, da bi lahko prevzela večjo odgovornost za vodenje države. Res iščete mandatarja, kot je danes pisal Požar report? Ne, pogledajte, predsednik stranke je tisti, ki v tem trenutku uživa zaupanje v stranki, tudi v javnosti, če tako gledamo, kar se tiče uspešnosti dela ministrov. Nobene potrebe ni po takšni razpravi v stranki. Se veste, veliko krat, ko so se takšne debate začele v javnosti, je pomenilo samo to, da socialni demokrati ponovno v bistvu smo deležni določene pozornosti. Zdaj ne vem, je bilo to govor na mandatarja, ne novega predsednika stranke. Pisal je, da pišete, da iščete mandatarja. Oboje, vredno, ne? Ne, samo to, samo mandatarja. Ja. Ampak je odgovor v bistvu zelo podoben. Ne? Stranka se o mandatarju
odloča takrat, ko stopa na volitve. Ne, predsednik je pa tisti, ki v vsakem primeru prvi začenja to tekmo, tako da ne išče se mandatarja, ne išče se novega predsednika vlade. Ne. Jaz verjamem, da če bi dobil to priložnost, bi predsednik stranke Dejan Židan opravil to vlogo zelo dobro. Hvala. Hvala. Okay. Hvala. Noro. Jaz sem že skoraj rezervirala prve zadnje teden junija počitnice, ko sem v boljšo počutam, se ne pet dni. To, da gre v na šole, strajam. Sam kamere zdaj vzam, brez mikrofona vlada. Ja. Da se vidi. Da se vidi.